Filipinski in ameriški vojaki so organizirali zaključno slovesnost skupne letne vojaške vaje, v kateri so se, kot pravijo, osredotočili na boj proti terorizmu in medsebojno obrambo. Okoli 8000 filipinskih in ameriških vojakov se je udeležilo vaje, v kateri so vadili in prikazali amfibijske pristanke, organiziranje in delovanje mestnih vojsk, humanitarnih pomoči in pomoči pri katastrofah. Lokalno znana vaja pod imenom Balikatan ali Rame ob ramenu na Filipinih je prvič nastala leta 2017 kot odgovor predsednika Rodriga Duterteja na opozicijsko nasprotovanje ameriško-filipinskemu zavezništvu. Nekaterih delov vaje so se udeležili tudi japonski in avstralski vojaki. V 2 tednih je bilo tako na Filipinih in v Združenih državah Amerike več kot 30 posameznih vaj, kjer so preizkusili pripravljenost vojakov na nevarnosti, ki jih prinašajo naravne nesreče in vojaški ekstremistični napadi. V Buenos Airesu je na tisoče Argentincev ponovno bilo na ulicah in demonstriralo zaradi stanja pesa na trgu. Zadnje množične demonstracije so odgovor Mednarodnemu denarnemu skladu in njegovi razpravi o paketu podpore za to južnoameriško državo. Velika prodaja lokalnih dolgov prejšnji teden je peso dodatno podprla, ocenjujejo, da bi lahko stabilizirali valuto brez nadaljnjih inflacijskih presenečenj. Jutri pa se bo sestal svet upravnega odbora Mednarodnega denarnega sklada v Argentini, ki naj bi sklenil dogovor o približno 30 milijardnem nizu kreditov. Mednarodni denarni sklad je v četrtek dejal, da želi hiter dogovor o tem poslu. Vendar so številne sindikalne in levičarske socialne skupine nasprotovale temu dogovoru, mnogi krivijo prav politiko skladov, da je Argentina padla leta 2001 v krizo, iz katere se še ni pobrala. Krizno srečanje papeža Frančiška in čilskih škofov o prikrivanju spolnih zlorab se je zaključilo s ponudbo odstopa kar 34 čilskih škofov. Papež Frančišek je izjavil, da so se škofi strinjali s kratkoročnimi, srednjeročnimi in dolgoročnimi spremembami, da bi ponovno vzpostavili pravičnost in enotnost cerkve, vendar jih še niso natančno opredelili. Poudaril je, da se je sestanek končal s trdnim namenom, da popravi nastalo škodo. Škofi pa so prosili odpuščanja za bolečino, ki je bila zadana žrtvam, papežu, vernikom in državi. Papež sicer včeraj v kratkem pismu škofom ni napisal, kakšne posledice jih bodo doletele, ker so molčali v spolnih zlorabah otrok. Naj bi pa bilo zapisano, da bo treba storiti več, kot pa le odstopiti.